Kolektiv ustvarjalne platforme INDE javno poziva Slabo banko k dialogu v zvezi z dogovarjanjem glede odstranjevanja azbesta z območja nekdanje tovarne INDE. Ponavljamo, da so prostori, ki so v uporabi UPI, že dolgo sanirani, torej v njih azbesta ni. Od DUTB pričakujemo, da se bo na poziv odzvala in poskrbela, da se bomo z izvajalci čiščenja lahko dogovorili za začasni dostop do naših prostorov v času čiščenja. Prostori UPI imajo več vhodov in nedvomno je mogoče zagotoviti varen dostop do vsaj enega izmed njih. Stavba, ki jo ima UPI v uporabi, tudi ni krita z azbestno kritino. Pooblaščenim izvajalcem smo pripravljeni prostore pokazati, da se prepričajo, da na območju, ki ga zasedamo, čiščenje ni potrebno. Pripravljeni so tudi predlogi, kako dostop omogočiti, ne da bi izvajalcev pri delu motili. Zelo si namreč želimo, da bi DUTB čiščenje izvedla v napovedanem terminu, pri čemer pa ostro zavračamo poziv k evikciji, ki ga je neznani SEO pustil na vhodu v nekdanjo tovarno. Po tem obvestilu sodeč, slabi banki ne gre le za očiščenje prostorov, temveč poziva, naj uporabniki prostorov odstranijo vse osebne predmete. Tega ni mogoče interpretirati drugače, kot da gre za grožnjo z evikcijo. Kot odgovorni posestniki pa smo dolžni poskrbeti za prostore, ki so v naši uporabi. Odgovorni smo do uporabnikov in širše lokalne skupnosti, saj že več kot 2 leti upravljamo pomembno, družbeno koristno in predvsem neprofitno, sanacijsko, socialno, kulturno-umetniško in drugo delo na področju nekdanje tovarne. Nedopustno in neodgovorno bi bilo zapustiti in izprazniti prostore, ki nudijo kreativno platformo in zatočišče široke paleti ljudi. Ne dovolimo, da bi slaba banka odstranjevanja azbesta uporabila kot krinko za lahkotno uničenje večletnega dela, ki je namenjeno koristi vseh ljudi v širšem lokalnem območju. Vnaprej zato ponovno zavračamo kakršnekoli namige, da bi uporabniki UPI ovirali čiščenje azbesta. Zagotavljamo, da so vse naše prizadevanja usmerjena v iskanje skupne rešitve. Kolektiv ustvarjalne platforme INDE.